Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Trend je pravzaprav celotnega tedna. Je bil ponedeljek relativno miren z svojimi 70 pacienti, na ledu že 30 pacientov, predvsem večerni in nočni čas, tako kot rečeno 124 v torek, nekoliko manj v 1. februarja, ko je bilo skoraj 90 pacientov v kirurški urgentni ambulanti, od tega praktično enak procent, praktično visok procent, več kot pol padcev na ledu, 53. Včeraj se je že normalizirala zadeva, ledu je bilo manj, za tega je bilo samo 10 poškodovancev, zdaj sem ali padlo na ledu. Danes relativno mirno, od ponedeljka do četrtka pregledanih 337 pacientov, tega 150 padcev na ledu. Se pravi, rečemo, slaba polovica vseh poškodovancev je padla na ledu. To je zimska pravljica, tako se dogaja, malo smo se pa tudi že odvadili malo hujših zim. Kljub današnjemu dežju obetajo spet snežne padavine. Kaj bo prišlo in kaj vas bo presenetilo? Sam sneg ni problematičen, ker so v bistvu ljudje... Problem bo, če bo zmrznen, se pravi, če bo spodi ledeno in če spadal sneg, to bo problem, medtem ko pa sam sneg ponavadi ni problem. Ni problem prvi dan, problem je na tem drugi, tretji dan, so pa to predvsem otroci mlajši, ne, se pravi, mlajši otroci, ki v bistvu na snegu še doživljajo svoje otroške radosti, tudi starejši ga radi vidimo. To bi še dodal, da pravzaprav se ta vpliv ledu videl tudi na tipu poškodb. Se pravi, zapestja, gležnji in se pravi, poškodbe zapesti, poškodbe gležnjev in poškodbe goleni prednjačijo, je bilo pa zelo veliko poškodb nadlahtnice in rame, kar je seveda posledica padcev, lovljenja in posledično poškodb.